Prišača z hrano, ker menijo, da jim bo lažje. Moje oči so rusne nad pogledom na te obrazke. Smat ribe. Pogledi na znane obraze, brez blamaže, vzdane faze. Kaj še če z hrano, ker menijo, da jim bo lažje, da jim bo lažje. Moje oči so rusne nad pogledom na te obrazke. Ker dati nemarnost.